sem Alenka Rupnik, doma iz Idrije. V zadnjem času se ukvarjam z tkanjem. Izdelujem predvsem tekstilije za opremo interierja in pa nekaj izdelkov, kot so recimo ročno tkani šali, kakšne zavese tudi naredim včasih. V mladosti sem predvsem pletla, kasneje šivala, seveda sem kot vsaka deklica iz Idrije obiskovala tudi čipkarsko šolo. V zadnjih letih pa me je nekako priraslo k srcu tkanje na statue, tako da se dandanes v glavnem ukvarjam s tkanjem in pa predenjem. Rada delam, rada tkem, zato ker se mi zdi, da je tukaj res en zelo širok spekter možnosti izdelave vzorcev, izdelkov, uporabe materialov. In če imaš še malo fantazije, jaz mislim, da se res da narediti marsikaj. Tako da bi rekla, da nisi tako ozko usmerjen. Ja, recimo sama priprava sploh teh prostoječih statuj je kar zahtevna, ne. Recimo za en tak vdev, najprej je treba te osnovne niti na snovalu pripraviti, nato jih je potrebno vdeti v greben, nato še v te nitnice, potem je treba osnovo lepo naviti in nato pa privezati, nato so statue šele pripravljene za delo. Tako da včasih, če je kakšen bolj zahteven vzorec, lahko rečem, da je priprava statu tudi 8, 10 ali pa 12 ur. Recimo za tkanje iz svile, ko sem delala, sem 12 ur samo pripravljala statue. Da sem pol lahko začela tkati. Rada uporabim v svojih izdelkih lan. Slovenski lan je kar težko dostopen. V zadnjem času pa sem se preizkusila tudi v tkanju in predenju slovenske svile. Jaz najrajši uporabljam, bi rekla, naravne materiale, med katerimi so mi najbolj ljubi volna, predvsem volna naših ovc, ki jo lokalno pridelamo, se pravi v okviru Društva rejcev drobnice volno odberemo, potem jo ročno operemo, žal še zaenkrat še zmeraj ročno, potem jo pa nekaj spredem tudi ročno na kolovratu, nekaj jo pa dam v strojno predenje. Mislim, da je to kar pomemben podatek, da imamo v Sloveniji možnost pridelave 3 materialov, se pravi volne, svile in velanu, ki so poleg bombaža, bi rekla, tisti osnovni naravni materiali za izdelavo tekstilija, ne. Sem predsednica rokodelske sekcije v okviru Društva rejcev drobnice Idrija-Cerkno. Združili smo se predvsem z namenom ohranjanja in oživljanja dediščine uporabe lokalne volne v rokodelstvu. Idrijsko-cerkljansko hribovje ponuja, bi rekla, kar idealne možnosti za ovčjerejo. Pri tem ne smemo pozabiti tudi tega, da je z ovčjerejo se ohranja kulturna krajina, ne. Na teh našem področju, ki je predvsem hribovit, je ovčjereja zelo primerna. Se mi zdi, da če si ti posvetiš eni tehnik, se v okviru ene tehnike, da se nadgrajuješ lahko, ne. Zdaj, če imaš preveč enih projektov pa vsega, pol je vse bolj tako. Jaz se raje fokusiram v eno reč, pa tam gor, bi rekla, nadgrajujem svoje znanje, a ne. Rada ga pa tudi delim med druge, tako od otrok naprej, a ne. Pa se mi zdi, da je tu pa tudi zelo pomembno, da se ta prenos dediščine, a ne, pa teh rokodelskih veščin, ka navsezadnje vidiš, da je tudi pri otrocih kar veliko zanimanja za to, a ne. Ampak vseeno so pol pa zelo ponosni, ker tudi s svojimi rokami nekaj ustvarijo.
tako da mislim, da je to pa tudi en uspeh, ne. Tudi tistega, ka deli znanje, pa da vidi, da je tisti udeleženec zadovoljen na koncu, a ne. In ponosen, da je nekaj izdelal.